kava pomeni zamenitev reforme za upokojence, oziroma za pokojnine? Glejte, jaz bom tako rekel, mi smo se s to zadeve, s to rečjo kar pozabavili in prišli do naslednjega zaključka. Kdo pravzaprav bo tle oškodovan in kdo petega lahko najbolj špekulira. In smo prišli do tega, da pravzaprav mladi niste tisti, ne? Ker če dobro razmišljate, in to bi vam rad na srce položil, vam mora biti prvi steber, tisti osnovni in dnevni steber, katerega se bo naravno. Jaz vem, da zdaj mnogi nagovarjajo vlagajte v sklade, v vrednostne papire in podalje. Vendar vam moram takoj povedati, moj kolega, enake starosti, ki mi zdaj že tudi v času pokojeni, je krojač, je že nekaj časa nalagal v sklade, si zelo minimalno plačeval. Zdaj je rekel tome, jaz sem zdaj žal brez penzijona, odnosno preživeti ne morem in še pa teh let ne morem prešivati naprej in tako dalje, on smo lahko poživo. Skladi so mi padli, nekateri so mi že celo propadli in jaz naredno imam. Skladi so vedno bogati ustvarili, to vemo, ne? In ko se jim je zdel, a ne, da treba jih uničiti ali pa nekam drugam pretočiti, ne, pol so jih tudi ponavadi uničili. Pogledajmo, da je Luksemburška, pa še mar svetega, tudi Zajemna je dala luksemburški sklad, 700 tisoč evrov, zdaj nimamo nič. In nam je gospod lepo povedal na skupščini, tudi 20%, za 20% imamo tega vložka mogli prodati. Ker sklad več ogromno in tako dalje. Mislim, to so te zgodbe. Tako da ta osnovni prvi steber mora ostati. In zato tudi vi morate pri tej reforme biti zainteresirani. Upokojenci, sem že povedal, z ene strani smo zainteresirani za mlade, in da se spostavi neko varno delovanje te, iznosno delovanje te upokojenske blagajne tudi za bodoče. Z druge strani, nam se penzioni bistveno ne bodo spremenili. Ostanejo še pol tu ljudje, recimo, ki so 5 let do penziona. Ampak gledajte, ti, ko bojo prvo, drugo leto šli, zdaj, če bo, če reforma ne bo sprejeta, že v štartu bodo kaznovani, ker bo še vedno veljal še 51. In bojo šli še nižjo osnovo, kot je zdaj. Imam prav? No, tako. To se pravi, mogoče lahko špekulirajo ljudje, ki imajo 2 do 5 let do penziona. Oni najbolj lahko špekulirajo. Ostali bi pravzaprav vsi glede na dejstva in argumente, ki so nam strokovnjaki izpostavili in obelodanili, osvetlili, bi na nek način morali biti zainteresirani. Čeprav so slabosti, o kateri smo tudi tukaj govorili. Zdaj pa mi dovolite še nekaj, da povem. Odnosno da pojasnim, ker mislim, da sem že večkrat bil izvan, verjetno ste na mene mislili, da bom krog vlastnega dodatne in podalje. Danes žal tle ni z nami nobenega iz SPIZ-a. Jaz sem včeraj bil na dveh okroglih mizah, tudi za direktorjem in podalje, naj ne bil tudi gospod Svetlik. In bi rad povedal nekaj. Prvo, kar se tiče pokojninske blagajne, pokojninska blagajna po celoti očiščena. Ni res, da to nitko, ker je to včeraj popoldne ponovno predtujčen zagotovo direktor Papež. Je v celoti očiščena. Jaz vam to lahko garantiram tudi iz tega, ker je moja ožja, da tako rečem, volonterska sodelavka, to se pravi kot prostovoljca delava, gospa Tominškova, ki je predsednica sveta SPIZ-a, verjetno vi to poznate, ampak Tominškova, pa še drugi, ki je ena vrhunskih strokovnjaki na tem področju. Tu smo zadeve očistili. Res pa je zdaj, odkot bo pa to zdaj prihajalo. Vendar, tudi varstveni dodatek ne bo odžiral tisto, kar ste vi rekla. A veste, ker mi imamo dedni zakon iz leta 1973, ki do zdaj ni bil uveljavljen, kjer se bo ta zadeva pokrivala iz imetja. Ali bodo naši ljudi na to pristali in hotel imeti, jaz vem, da je to težko dejstvo, vendar jaz, ko sem študiral in se šolal v Angliji, jaz vam moram reči, da so Angliži že takrat to imeli. Da si ti del premoženja vložil v svoje spodobno doživetje. In če mene vprašate, pa ne želim osebnih stvari tukaj iznašati, jaz sem svoje življenje že tako organiziral. Kar ne rabim sem dal otrokom, to sem pa rekel, to je pa za moje in željeno spodobno doživetje. In največ emocij ni, ali bom še jaz komu kaj dal in podaril. Jaz želim dostojanstveno doživeti. Res pa je, da nam ljudje zdaj na okroglih mizah rečejo, a jaz zdaj nič ne bom mogel dati mojemu, ker mi bojo premoženje obremenili. A veste, ja, tudi mi, pazite, tudi mi smo imeli na zvezi nekaj časa v tem pomisleke. Potem smo pa vendar rekli, a je zdaj prav tako, da nekdo tudi svoje premoženje odtoji, za kar bi pa notarji morali skrbeti, da noben v tej državi ne bi ostal brez premoženja, tistega najnujnejšega premoženja, da bi pol postal socialno breme.
v katerega bomo vlagali davkoplačevalski denar. Pa vendar se je včeraj vrtujem gospod zjokal, je rekel, vse veste, naši ljudje so taki, pa vse pol hektarja zemljice mora dati, pa to mu zdaj ne moreš vzeti, odnosno ga prepričati, da bo on vendar to zdaj vložil tudi v doživetje, pa ti potišče, ko ima. Ja, jo bo. Še enkrat rečem, na Zahodu so ta sistem že davno imeli in zato nam tudi Merkelova reče, mi ne bomo delali to isto, kar ste mi povedali. Sta meni dva nemška upokojenca, ki še vedno delata pred 67 letih, povedala, da delala eno pikniko. Pravi, in tudi mi volivci to Merkelovi govorimo, da mi za druge Evropejce ne bomo delali, ki bojo šli pa 54 letih penzion. Da pa mi tudi tukaj imamo izjeme, moramo biti pa tudi kritični. Res je, kar ste mi povedali. Da noben ne more iti po zakonu penzijona. Pa ni res tako v naši državi ravno tako. Na obrambnem področju se upokojiš takrat po zakonu, ko ti izteče delo na obrambnem področju. Res je, da je zakon, bom rekel, malo licemerno napisal, da se lahko tudi kje drugje zaposliš. Ampak zdaj vas jaz vprašam, kje bote vi pa tak profil pol zaposlo. Ne razumete? Vendar ti tam delo definitivno prenega. In jaz sem bil tudi ta slučaj in mi je gospa rekla, če čete od 1. januarja dalje preživeti in ne plačati, da ne vem, koliko ste sposobni, morate čez 14 dni ta vlogo, da se bodo upokojili. A me razumete? Tukaj pa imamo te anomalije, ampak to je za zdaj samo na obravljen proč. Nekaj časa je bilo tudi, koliko jaz vem pri policiji. Ne, pa ne bomo zdaj razgabljali, ampak neke izjeme imamo. In mislim, da bo to tudi ta država morala na nek način urediti. Da ljudje ne bodo premladi odhajali v penzion. Sploh tisti, ki so sposobni še delati. Ker sicer to breme zdaj ni izrazito, bo pa čez 10-15 let, ko se bojo prvi profesionalni vojaki, ki so prišli, ne vem, starosti v 40-35 let, začeli upokojevati. Potem bo pa to veliko breme. A veste? In o tem že zdaj moramo razmišljati. Glede varstvenega dodatka sem povedal, glede teh, bom rekel, transferje in obremenitev pa še enkrat. Vse, kar se tiče teh raznih državnih pokojnin, tiste kmečke prve pokojnine, tam, ki nimajo dost, pa prejemajo pol ta varstveni dodatek. Predvsem je to problem v domovih. Ko pridejo v domove, tam je treba doplačevati. Vi danes doma praktično pod 450 evrov za osnovno oskrbo nimate nikjer. Mogoče še kje, ne vem v kakej vasi, v Prekmurju pa tudi tam ne. Ker je osnovna oskrba dnevno, se mi zdi, tam nekje okrog 15 evrov za upokojenca, ki vedno še vse svoje funkcije, bom rekel, izvršuje in oskrbuje, da tako le rečem. Kakor je to neka dodatna njega, je to to vedno. Ampak to bo šlo pač iz premoženja, tam, kak gre. Res pa je, da je pri nas, kakor je zakonodaja nedosledna, in jaz tu veliko o tem govorim in ta problem predstavljam, da tisti, ki so dolžni ščititi zakon, dovolijo, da ljudje vendar ostanejo brez premoženja, to premoženje na lep način mu odpišejo in jutri on stopi v vrsto za socialni transfer, da bo lahko preživel. Tak je bi pa veliki in to tisti, ki so imeli, bom rekel, znatno premoženje in ga odtujijo. To je to. Jaz mislim, če zaključim po tem vprašanju, kar sem me vprašala, če se ne bomo nedeljo odločili za, bomo vsekakor vsi izgubili. Vendar kakorkoli, največ bote pa praktično nadi izgubili. Ker vsega nadaljnem bo težje, to je eno. Drugo, kakorkoli bo prišlo, tudi če bi uspela reforma in referendum, odnosno da bi jo uvedli, se bo že takoj od ponedeljka treba naprej sesti, pripravljati določene podzakonske akte, pa tudi verjetno razmišljati o stvari, kako bomo to izpeljali in kako bomo naslednjo nadgradnjo izpeljali. Če to namo takoj začetku naredili, se bomo znajdli pred podobnim problemom kot zdaj, ko je ta reforma bila leta in leta odlagana. Jaz sploh besedo reforma nimam pravzaprav vred. To je za mene samo neka nadgradnja, saj tu neka reforma, kjer ti kompletno vse podiraš. Ti sistem pač nadgrajuješ in tudi področje ga bomo morali nadgrajevati in razmišljati naprej. Če pa zadeva ne bo šla naprej, da bo zavrnjena, potem pa, če se takoj v kontekstu naprej, zdaj imam mogoče, vseeno pretiravam, ampak hočem s tem aktualnost problema poudariti, bomo morali takoj stopiti skrb in videti, da čim prej to naredimo. Vendar pa bodo temu politične razmere na to naredimo. To je pa zdaj, to je pa zdaj, da nas bodo pa veste. Ker zdaj nekateri bi radi videli, izvemo te vas, ne. Govorim o politiki, ne, prosim, da me razumela. Nekateri bi radi vedeli, da vse pade na pepel, ker z pepela je najlažje graditi, jaz pravim, ne. Od nič do 3,5 ali pa do 2,5 je kar lahko nekaj zgraditi. Hudo je pa, če zdaj nekaj postaviš, da reforma recimo uspe, pa bo da 3,5, pa zdaj to perfekcionirati pa pripeljati proti peticiji, ne.